Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni na našem YouTube kanalu Zgodovina slovenskega alpinizma. Danes imam s sabo tukaj, z mano sta dva gosta, sila primerna gosta za temo, o kateri bomo danes govorili. Govorimo o lednem plezanju v Logarski dolini in z mano je na moji levi strani, vaši desni, Ana Tratnik in zraven nje Samo Sopin. Zakaj sta tukaj? Zato, ker je nedolgo nazaj išel vodnik za ledno plezanje v Logarski dolini in mislim, da sta oba gosta tukaj prava tista, ki nam bosta povedala, zakaj ta vodnik in v bistvu kaj ponuja Logarska dolina. Začnemo z Samom Sopinom, ki je avtor in je absolutno človek na mestu, da lahko piše o tej tematiki. Zakaj? Ker v bistvu prihaja iz Logarske doline, danes živi v Lučah in je od svojega, mislim, da 84. leta, ko se je začel ukvarjati z alpinizmom, preplezal preko 3500 plezalnih sponov, torej smeri, vključno 150 prvenstvenimi smermi in za nas pomembno, torej, da je velik poznavalec slapov, zaledenelih slapov, ki se vsako zimo, upamo seveda, naredijo v Logarski dolini. V slapovih je preplezal preko 400 linij, 28 je prvenstvenih, veliko od teh je zapisanih v vodniku, torej vodniku zaledeneli slapovi Logarske doline in kljub temu, da imam tukaj zraven sebe damo, bomo začeli z vprašanji našemu gostu, torej Samu, z preprostim vprašanjem. Slišali smo, kdaj je začel plezati, leto 84, kje si začel plezati, torej katero društvo, odsek je to in v bistvu kdaj potem sklepam, da si začel v skali, kdaj te ponese tudi v led. Ja, lep pozdrav vsem gledalcem najprej. Ja, tako ste rekli, 84. leta začetek. In sicer v Mozirju. To je bila sekcija Šaleškega alpinističnega odseka, so imeli sekcijo v Mozirju in smo z bratom pravzaprav bolj naključno izvedeli, da se to nekaj dogaja v Mozirju, ker brat je pa že kako leto prej malo plezal s Celjani, z alpinisti iz Cela. Z bivšim županom celjskim, največ z Bojanom Šrotom, začetki. Potem smo pa začeli, prijavi se na odsek, tako vsak drug tečajnik. Sicer smo bilo kot tečajnika malo, verjetno veliko ne žlehtno, ampak nerodno za naše člane, ker smo pač začeli takoj skupaj plezati. Čeprav je to malo, zdaj ko nazaj gledam, je bilo malo tudi včasih nevarno. Zato so naj hoteli tudi kar izključiti, že takoj na začetku, ker smo imeli prvo leto najnega plezanja, že skupaj kot tečajnika splezano, mislim, da 70 smeri v skali. In to seveda, če tek nazaj pogledamo, res ne gre najbolj skupaj, ampak se je srečno končalo, ko smo pa prišli z vojske, se pravi 86. leta, so naj pa po hitrem postopku spravili na izpit za člana in potem smo pa tako lahko delali, kar smo pač delali. Tak je bil začetek. Kako pa to, da sta šla v Mozirje? Danes vem, da imate v bližini svoje društvo na nek način. Najbližje je bilo. Najbližje tedaj, drugega ni bilo? Potem je bilo Velenje ali pa Cele. Tu so bili po domači pobi, tudi iz Logarske, takrat jih je bilo kar nekaj, tudi sočavski del so že plezali prej. Nekaj tudi iz Luče, starejših malo. In ste pol potegnili tisto družbo in smo še tam. Kdaj pa si začel s slapovi, torej z lednim plezanjem? Takoj. Začetek šole je bil jesen, pozimi smo že plezali v ledu. Je pa nekaj res, da čisto začetka se mi tudi ni tako ful fajn zdelo samo ledno plezanje, ker je bila oprema takrat zelo tak neprimerna za ledno plezanje. To so bile dereze, ko so bile bolj za hoditi ali pa za neki sneg. Zelo majhne med špicam naprej, ledno kladivo, debelo, to zbiješ v sled, pohodni cepin,
Na dereza so bili paški, ker to, če daš dole enega, kako se to preveže, no bo znal. Če mu daš dereze, vsi smo pasel gor pa tistimi obročki na njih, ne vem, če bo znal prevezati. In predvsem ravn, ker so prsti najbolj nastradali, je pa zanimivo, ne, da kljub tej slabi opremi in govorimo o letu 84-85, so v Logarski bili preplezani takrat že težki slapovi, ne, čaša 6+, ne, torej Franček je že spoznal Logarsko dolino, ne, tudi ta kronologija zgodovinska je seveda v uvodu opisana v vodniku, ki ga imam pred sabo. Kateri je bil tvoj prvi slap? Palenk. Tako v večini primerov, pa če se prav spomnim, še isti dan potem centralni Ivovec. Palenk je bil čist prvi slap, takrat sicer čist po desni strani, ker sem pač začetki. Se mi je pa zgodilo, da mi je tudi takoj na začetku prvemu slapu dereza dol padla. Hvala Bogu na mesto, ki je ravno, ko je tam dej štant. Mislim ravno, skoraj ravno polica je, tako sneženo ledena, da sem se lahko to popravil. Ker takrat zdaj ni problem, takrat je bilo pa to kar podvig, če bi nek malo bolj strmem ledu dereza dol pade. Pravzaprav še zdaj ni fajn, no, še zdaj imaš kar probleme lahko. Pa Ivovec, pol se je pa počasi začelo. Mislim, da smo že kar 84 leta brata splezalo, sicer kar prvi slap že prvenstven, dobro, mislim, da 84 že. En sicer malo lažje, ampak za začetek je bilo v redu. Kateri je to? Solza. Solza. Ja, ni tako lahek, glihno, ampak v redu. Sklepam, ne, konec koncev, da si se odločil zapisati te slapove, ali pa reči vprašam, morda pa ne bo odgovor tako logičen, kot se mi zdi. Kje najraje plezaš zaledenele slapove? Najraje, ko pa vem. A je to Logarska, glede na to, da... Na dostih koncih, sam je pa Logarska, pa fajn, ker je toliko velik, pa se zmeri kaj najde. Tudi če je taka zima, da ni lih najbolj naklonjena slapovom, se kar najde. Tudi delite nazaj, ko je bilo, nikjer ni bilo lih ne vem koliko ledu, ampak se najdle gor. Mislim, da so 6 novih slapov tudi splezal tisto leto, lansko leto, ali predlanskim. Se najde, sam je pa treba malo poiskati. Je pa prednost, če si gor doma, to je pa res, jaz sem se gor igral in poznaš vsako drevo, da se lažje najde kaj. Ja, je pa seveda za obiskovalca, ki ni od tam, precej lažje, če ima vodnik, sploh tako popolnjen vodnik, kot je ta, ki je nastal z vajino pomočjo. Do zdaj je v bistvu na nek način edini uraden, ne, lahko da je krožila kakšna varianta še kje po kakih PDF priponkah po računalniku, ampak edini vodnik do zdaj je bil ta vzhodne in zahodne od Planinske zveze izpred 25 let približno, ko je šel, in tam so bili sicer slapovi zapisani, ampak govorim, ne vem, na pamet 30 mogoče, da jih je bilo not zabeleženih. Zdaj jih je 116. In vsako zimo v bistvu zanimivo, ne, nastajajo še kakšni novi, ne, pa torej potencial, kljub temu še obstaja. Kateri pa je tvoj najtežji slap, ali pa ne najtežji, najljubši slap, mogoče tudi najtežji, ki si ga splezal, ampak najljubši, tisti, ki vsako leto, če le najrajši greš v njega? Tisti, ko je bil najtežji, niti ni najljubši, ko je bilo takrat kar fajn težko, no to je Nirvana, vse je noter. Ja. Jaz sem naredil malo primerjavo, naprimer Nirvana je ocenjena bila, ko je bilo splezana 6. Če damo neko realno oceno, tako je narejena, je 6+. Lambada je tudi 6+, ampak je Nirvana, saj za moj okus, precej težji, ko je to precej bolj osko, mislim, precej manj debelo sveče. Lambada je sicer sveče 2,60 metrov, v bistvu, no samo v dveh sogih, to je enih 45 metrov, samo 45 metrov, ko je primera tako, da ga dva človeka to objameta. In ni, mislim, je občutek malo drugačen. V Lambadi, ko sem je plezal, nisem niti imel občutka, da sem v sveči. Tako je to bolj masivno, tu je pa že tanko. Odlično. To je najtežji. Najljubši pa v bistvu ga niti nimam, ker je vsak slab, jaz sem jih gor po Logarski priplezal, ene že, ne vem, velikrat, no, ampak je zmeri drugače. Let ima tisto zanimivo lastnost, da se nikoli ne naredi enako. In je, tudi če gre ta dva, ena naveza, ko gre v slab, prvi pleza drugačen slab, ko pleza drugi. Je že razlika. Ko je pa noter 10 navez, je pa to bistvena razlika. Zato smo dali poudarek, da so ocene noter približno tako narejene, da je ocena tu nekje, ko se največkrat tako naredi.
je pa to lahko. Za čašo, čaša je 6+, jaz sem jo plezal 4-krat, 5-krat in je prvič, ko sem plezal, je bilo ziher 6+, je bilo zelo težko narejeno, tudi ne najboljš, ko sem plezal pa zadnjič, pa če po teh ocenah gledala pa 4+, ker je bilo to tako nahojeno, da so bile, to bi lahko tudi takrat splezal brez orodja. Tako kot so prvi plezalci Luciferja, da so si prilimali roke. Mimo grede video pogovor z Vanjo Matijevcem, ki je prvi preplezal Luciferja, kar je prvi slab pri nas, si lahko pogledate na našem drugem video posnetku. Jaz pa prehajam v bistvu zdaj tule, ne na vprašanje. Omenili smo Nirvano, pa čašo, ki sta v bistvu dva izmed najtežjih vlogarskih. Najtežja, ne, vse poceni je Rinka, ne, je še Rinka. Rinka žal je bila preplezana samo enkrat. Je kakšna možnost, kdaj bi se moglo zložiti? Rinka je prav posebno slab. Po težavnosti, da je to spet tako. Če se bo tako naredilo, ko je bilo takrat narejeno, je bilo to malo že spodaj težko. Sama sveča od Rinke niti ni tako težka, ki je kratka. To je zelo malo navpičnega ledu tam v sveči. Več problem je, ko se to ne naredi več. Mislim, ne naredi več. Bilo je par let nazaj, je bilo tisto poskus, ko je sveča se zlomila, počela prvemu navezi in je pol mogel pa skočiti dol 10 metrov. Če se bo še daj naredilo, po ceni najtežje je pa vprašanje, kako se bo naredilo. Takrat, ko so poskusili, je bil spodnji del lažji kot pri prvi plezalci, sigurno, precej, ker je bilo več ledu. Je pa specifika, Rinka se ne naredi, če ni zelo malo vode, pa močan veter, da napiha v bistvu desno od curka na steno led in takrat se lahko pleza, drugače se pa ne da. Tako da ne vem. Drugače pa gor še kar nekaj slapov, ko so zelo težki, je treba kar vladati. Z vseeno 6 je več kot 10, sigurno. Prej 20. Se strinjam, Logarska je, če so razmere, takšen plezalni center za led, ko ga lahko samo iščemo in se veselimo. Omenil si soplezalce, brat, s katerim si začel. Kdo pa je še morda bil najpogostejši s tabo na štriku pri, naprimer, slapovih, s kom si največ odkrival slapove v Logarski? Soplezalc najprej brat. Potem, ko smo pač bili na Ferajnu, sem jaz imel enega zelo dobrega mentorja. To je bil Grudnik Andrej iz Solčave. On me je naučil v bistvu, kar se pleznerije tiče in v skali in v ledu vse. Pa najbolj glavno, kako živ ostati. Vse drugo, vse gre. Tisto, jaz pravim, štrikanje se že naučil vsak, ampak kako se pa določene stvari naredijo, da prideš domov, je pa malo težje za naučiti, in je treba. Je pa res, da tudi rejc, kar se ledu tiče, je eden boljših lednih plezalcev bil v svoje čase, če ne morat najboljš v naših koncih. Je tudi bil takrat, je v bistvu prvi splezal čez Rinko, kot prvi navezi, jih je pelil čez. In te pol počasi nauči, kaj je pomembno, kaj ni pomembno pri takem lednem plezanju, kako neke določene stvari speljati, kdaj iti, kdaj je nevaren. To se pol naučiš. Hitreje, če imaš enega tajega za sebe, kot ti pač zna svetovati. Jaz zdaj opozujem bom rekel, novodobne šole lednega plezanja, mi ni najbolj všeč določene stvari, ker učijo stvari, ko jih ne bi bilo treba. Pozabijo pa na take osnove, ko bi bilo najbolj važno. Še zmeri je pri enem tečajniku bistveno, da ga naučiš cepino udariti, pa zdarja zobrcniti. Tisto zatikanje za cepinčkov, za tiste majhne huke, pa lepo hoja po slopovih, to pride pol. To je spravim, ko greš v osnovno šolo, pa imaš prvo uro matematiki, se začne z integrali, se začne s plus pa minus, pa številke spoznati. To je zelo podobno. Najprej osnove, pol pa gremo naprej, ker jaz poznam ogromno tih plezalcev, ko učijo tak plezati, sami pa tega ne uporabljajo, ker je to malo komplicirana zadeva. To ni tako enostavno, kaj preklopiti iz tega, da boš. Pa tudi tako je. Neki slapovi tam do 5 so lahko zelo kompaktno let in ne treba udariti, ne gre drugače. Tam ne moreš neki kraspati, ker pa tudi drugačen občutek je viseti na cepino, ko je zataknen za neko majhno svečko, pa takrat da tvijak noter, ko pa je med zabit cepin, pa tam gor se lahko bešiš, se malo težje. Gre pa.
počasi, zato sem pa že na tekmo predstaviti v Celju, ko sem povedal, da najprej osnove, pol pa so drugo. Naučiti, je treba brcniti, udariti, pa eno bistveno stvar pozabljajo ti inštruktori lednega plezanja. Ko stojiš na špicah, da res, če se postaviš, ko brcneš zdreza noter, če tako obstaneš, te začne zelo meče peči. In po 5 metrih še ni tak problem, po 30 je pa že in se zaradi tega lahko pade. Je treba pete dol spustiti. To nobeden, še nisem bil zraven, da bi kje to povedal. Brcneš po pete dol in stojiš čisto drugače. Zato sta tista 2 zobaka na strani pa drezah, da se gor nasloniš. Take stvari se vzavljajo. Škoda. Odlično, mislim, da zelo dobri nasveti, tako na hitro in precej na mestu. Ledno plezanje je postalo zelo popularno, to je na nek način zimsko, lahko rečemo športno plezanje, je pa precej bolj nevarno, zaradi tega, ker seveda tukaj ni nameščenih svedrovcev, fiksnih svedrovcev, v ledu je treba sproti nameščati varovala, led se lahko podre in tako naprej, zato so izkušnje zelo pomembne in se predvsem nepreskakovanje stopnic. Če gremo na naslednje vprašanje, ki ga bom pa zastavil Ani. Ana Tratnik je ustanoviteljica oziroma je na nek način tista, ki stoji zadaj za založbo Arna. Arna založba je mlada, lahko rečemo gorniška založba oziroma ideja je takšna, torej, da bi predvsem pokrivala to področje in vsekakor zelo prebojna knjiga za širšo publiko so ledni slapovi. Sicer za Arno oziroma Ana stoji že za odlično knjigo tudi o Pavlu Projsu, velikem, pomembnem plezalcu, ki je vplival na svetovni alpinizem. Na slovenskem prostoru, ker si se dotaknila slovenskega prostora, pa so torej zaledeneli slapovi. Vprašanje je, kako si prišla na idejo za tovrstno izdajo, torej izdajo vodnika, kako si navezala stik s samom in kako je v bistvu potekala cela priprava vodnika do izdaje. Jaz sem letos spomladi naredila razpis za izvirno avtorsko delo, kamor se je med drugimi prijavil tudi Samo Sopin. In Samo je v bistvu imel že cel vodnik spisan, vse skice pripravljene, vse opise, zato je cel vodnik zelo gladko stekel. Treba ga je spraviti še samo v digitalno obliko in preveriti pač določene stvari. Tako da... Torej, ideja je že živela nekaj časa o vodniku, ki je vsekakor zelo potreben. Mislim, da je to izjemno dobrodošla zadeva. Potem je stvar tekla, torej komunikacija ali naprej. Ti si bila izvajalka, Samo je bil pa tisti, ki je dajal končne komande, kako pa kaj. Tako nekako, ja. Kako si pa sploh prišla na idejo za založbo, za področje, ki je za Slovence zelo pomembno, vse tako Slovenci čutimo, z gorami smo gorski, alpski narod, neka identiteta je zelo prisotna tukaj, in knjige iz gorniške tematike se zelo rade berejo pri nas. Kako si pa ti začutila to na nek način klic za izdajanje teh knjig? Jaz sem že skozi želela delati v založništvu, ampak te priložnosti v Sloveniji žal nisem dobila, zato sem rekla, da si bom dala kar sama. Zakaj gorniške knjige? Zato, ker me v bistvu to področje najbolj zanima, ker si želim, da bi se še mogoče malo bolj pokrivali vodnički. Želja mi je izdati tudi kakšen vodniček, plezalni vodiček glede posameznih vrhov. Mogoče kakšna Ojstrica, Križevnik, ker to so smeri, ki jih je ogromno, pa se plezajo vedno ene in iste smeri. Tako da nekatere smeri niso znane, pa bi bilo fajn, da bi se jih zbrali v knjigi. Želja mi je tudi, da bi se izdale kakšne biografije alpinistk in alpinistov iz prejšnjega stoletja, ki še niso pokrite, pa tudi knjige alpinistov, ki so trenutno zelo dobri, pa me mogoče malo bolj kot sam alpinizem zanima, kaj se dogaja v njihovi psihi.
Odlične ideje, veselim se že novih rezultatov, ker mislim, da Slovenci imamo resnično veliko tem za opisati ali pa pisati, tako o biografijah izjemnih alpinistk in alpinistov, kot v bistvu tudi vodnikov in tovrstnih drugih pogledov. Če se vrnemo še nazaj, torej prišla sta v kontakt preko razpisa, Samo, ki je imel že zbrano gradivo, se odloči izdati vodnik. Vodniku je zdaj 116 slapov za Logarsko in okolico. Katera doline so še tam? Ravno kot Matko kot. Aha, torej, Podvolovlek so še 4. Še celo Podvolovlek. To pomeni v bistvu vse doline, ki jih imamo, te 3 glavne in Podvolovlek nudi 116, ampak mislim, da domačini veste, da bi še kakšen potencial lahko bil. Je še kaj odprto, kako kaže za naprej, za ne vem, dopolnjeno izdajo čez 10 let? Tega je še kar precej. Jaz osebno vem za, naprimer, samo če gledam samo Logarsko dolino. Še v Logarski dolini, ne bom tako malo na pamet rekel, ampak ziher še 20 slapov, ko še niso splezali, pa se naredijo. En je zelo velik, na predstavitvi celu sem jim povedal, pa sliko sem jim pokazal. En slap se naredi vsako leto. Ni še splezan. Splezan ni pa samo zato, ker še nismo imeli z Marko od cajta iti noter, ker smo sosednje, smo že 2 smo že splezali, enega sem že jaz prej, eden je bil že pred leti prej splezan, ta še postal. In zdaj, se pravi, jaz sem jim pokazal, če bo kdo imel željo, hvala Bogu, če pa ne, bom pa čel sam. In tega je še ogromno. Je pa res, da jih je bolj malo nizko v dolini, malo više je treba iti, in to je že kar problem rato. Ker nekako ne znajo več te mlajši alpinisti malo pogledati okrog sebe. Pa najlažje pa reče, se jih ni. Vse se nič ni naredilo. Mogoče tisti, ki ste ti navaja, ne, drugi so pa narejeni. In smo še letos, marca smo z Marko to splezali v Matkom okotu, sicer niks. Je bil prvenstven namen, je bil sosednji slab splezati, ampak je bilo že prepozno. To je sveča, ko je visoka, če smo rekli, da je Nirvana 45 metrov, je to visoko 70 metrov najmanj. In je vseeno oko precej teže, kot vsi slapi, kar sem jih jaz videl. Do zdaj gor v našem koncu. Sam je bilo prenevarno, tam je letelo že dol in let in skalovje se je podirilo, ker je sonce na polno svetlo. Smo pa zlezli v sosednji miks, je bilo treba čez en skalni del, čez eno veliko streho. Mama še tam en dolg, ker ni nobedno naje to na fraj zlezo, če se sploh menimo, kako smo plezani, če imaš rode roke, ampak ja. Tako na oko, ko sem pa jaz kot drugi mogel čez priti, ker me ni mogel potegniti, ker je tukaj previsen, sem mogel splezati vsaj do pol, je pa to na M10 približno težko, po naprej je pa let, let je pol niti ni tako težko, več mora ga na 5 ledu. Ampak ja, tam zraven še ta sveča, ko smo dej rekli, pa še 3 linije čist lakih slapov, pa ni še dol še ne 3 slabi, to vse na kupu, samo je dostopa 2 uri. In to vrata pol problem. Ampak po drugi strani je pa to precej razumljivo, če ti Logarska z lahkim dostopom ponuja obilje slapov z res minimalnim, ne vem, 10 minut lahke hoje, ne vem, do Sušice, Ivovcev, levo, desno, je logično, si sploh tisti, ki pridejo vsake toliko in niso domačini, da bi za vse vedeli, vzamejo najbolj uživaške, tiste, se dobro, Palenk je še bolj idiličen, spiješ kavo in greš minuto in plezaš lahko cel dan za kakšne začetnike. Odlično. Torej, Logarska dolina je absolutno lahko plezalni raj, če so razmere, upamo, torej v tem prazničnem decembrskem času upamo, da bo nam, Božiček, Dedek Mraz, kdorkoli že prinesel dobre razmere, da boste lahko vsi, ki si želite, šli plezati led, da bojo razmere odlične, da bojo slapovi naredi in če bodo, imate tule vodnik za Logarsko dolino in slišali smo sosednje doline, ki ponuja 116 slapov in tudi mešanih smeri. To je res od najlažjih takih zvočenja do takih, ko moraš pometi kar kilometre. Eni so takšni, da en poprečen plezalec boš niti, da ne gre na tam, ko se lahko zelo zalom. In so take, za malo bolj izbirčne, bom rekel.
Tako. Mi je to že pol, ker se da uživati tudi v strmem ledu, a ne samo. Je pač treba Za določeno vsakega. znanje osvojiti. Ja, tako. Za vsakega. Torej, še enkrat opozarjamo previdno z prehodi. Alpinizem je takšen šport, da je treba biti previden, predvsem pa želimo veliko užitka ob plezanju, lepih in razmer in lepih doživeti. To je to za danes. Hvala lepa za gostovanje tukaj in se vidimo.